Naslov mnenja, ki sem ga pripravljal, je izid pogajanj o partnerskih sporazumih in operativnih programih. Gre pa za to, da skozi to mnenje pripravljamo oceno torej teh pogajanj z vidika lokalnih in regionalnih oblasti. Za regije, pa tudi za mesta, za občine je to mnenje pomembno zaradi tega, ker gre torej za oceno, kako so bila izpeljana pogajanja o partnerskih sporazumih in operativnih programih za naslednjo finančno obdobje. Namreč od teh osnovnih dokumentov je odvisno, kako bo mogoče črpati sredstva iz naslova torej kohezijskih in ostalih skladov tudi v prihodnje. In seveda je razvoj še kako odvisno od tega, kolikor bodo lahko regije, mesta, občine imele pravi dostop do teh sredstev. Seveda je pa bilo to povezano z samimi pogajanji. Za mene je bilo pomembno to, ker se mi pri nas, torej v Sloveniji, odkoder prihajam, srečujemo s podobnimi problemi kot širom po Evropi. Gre za torej način v smislu partnerskega odnosa vključevanja v samo pripravo teh osnovnih dokumentov, ki bodo seveda podlaga za črpanje sredstev v prihodnje. Vemo, da projekti nastajajo torej od spodaj navzgor. Gre za to, torej, ali bodo dejansko potrebe lokalnih in regionalnih oblasti pravilno vključene v te osnovne dokumente. Od tega je seveda pa odvisen potem, torej od kvalitete priprave teh dokumentov je pa odvisen nadaljni razvoj regij, mest in tudi občin. In od tega so seveda potem odvisne tudi številni razvojni projekti, ne nazadnje tudi nova delovna mesta, tudi za mlade.